Živjo, dobrodošli nazaj. Evo, teden je mimo in kot sem vam obljubil, danes odgovarjam na vaših 10 vprašanj. Najprej se vam moram zahvaliti, ker ste me prejšnji teden zasuli z vprašanji. In zelo težko je bilo izbrati 10 najboljših, ampak bomo izbrali. Prvo vprašanje, ki smo ga izbrali, mi je poslala Katjuša. Katjuša je pa napisala sledeče. Ti je bila všeč katera punca od drugega kandidata? Res je, da sem bil v stiku z veliko dekleti, katere so bile kandidatke za druge kandidate, vendar všeč mi ni bila nobena. Patricija sprašuje, ali ste ostali v stiku s katero tekmovalk? S tekmovalkami smo v stiku, to pomeni, da se slišamo preko socialnih omrežij, preko telefona, bili smo na kavi in tako naprej. Zdaj, da bi se pa redno družili in postali ne vem kako dobri prijatelji, to ne, ampak smo v stikih in to v dobrih prijateljskih odnosih. Imlinari 60, ali nekaj tazga, upam, da sem pravilno prebral, sprašuje, če je šov Ljubezen po domače bil zaigran ali je bilo vse skupaj spontano. V šovu po domače je nekaj dodanega, dosti je spontanega, bomo pač, ne smemo vam vsega razkriti, ker vseeno ostaja nekaj zadi, ampak ja, dajmo reči, da je to resničnostni šov, kakor sem že v prejšnjem vprašanju povedal. Tako da. Van 1995 sprašuje, koliko dnevov in koliko noči ste snemali šov? In če bi tu izkušnjo mogoče ponovil. Šov smo snemali nekaj voda, nekaj zaključka, pri meni na kmetiji se pa to snemalo en teden. Zdaj, če bi tu izkušnjo še ponovil, definitivno bi jo, ampak če bi jo ponovil, bi jo z drugačnim pristopom. Rok sprašuje, kje si dobil idejo, da se prijaviš na Ljubezen po domače. Ponavljam, kot že tisočkrat do zdaj. Nisem se prijavil, prijavili so me prijatelji. Alenka sprašuje, si sodeloval v šovu zaradi lastne promocije? Ne, ni res, v šovu nisem sodeloval zaradi lastne promocije, kar sem že dosti krat povedal. V šovu sem sodeloval zato, ker sem pač po enem obdobju prebolevanja, po enem obdobju, ker sem prišel z vojske, sem se odločil, da je čas za nekaj novega. In ta priložnost se je pojavila, da se v medijih pojavim, te izkušnje še nisem imel in zato sem šel v šov. Ni pa to lastna promocija, ker lastne promocije nisem rabil in tudi jo ne rabim. Je pa dobrodošla zraven. Oseba, ki želi ostati anonimna, mi je poslala eno zelo dobro vprašanje. Ali te je oddaja res predstavila napačni luči? Zanima me, ali ste imeli res napisan scenarij. Ne, scenarij ni bil napisan, držali smo se določenih stvari, vendar scenarij ni bil zapisan. Vse je bilo spontano in kar se je pač zgodilo, se je zgodilo. Tilen sprašuje, nimam vprašanja v zvezi z Ljubezni po domače, vendar se mi je zdelo to vprašanje meni zelo zanimivo, zato bom odgovoril. Ali si se mogoče zaljubil v Katjo, s katero sta snemala videospot? O tem želim ostati anonimen, vendar vam lahko povem, Katja je zelo prijetna in lušna punca. Zdaj, ozadje zgodbe pustimo pa za nekaj časa tam, kjer je. Ali te je bila Eva v šovu najbolj pri srcu? Ne moram reči, da mi je bila Eva najbolj pri srcu. Eva mi je bila en izziv, ampak želel sem spoznati dekle, ki se je skrivalo zadi, ki je imelo tremu. Hotel sem, da dekle premaga tremu, da greva naprej. Vendar se tega tu pred kamerami ni šlo. Moram pa priznati, da je zdaj dekle, ki se je šov zaključil in vse skupaj čisto drugo dekle. In smo v zelo, zelo prijetnih prijateljskih odnosih. Luka sprašuje, ali bi si želel, da bi se oddaja zaključila kako drugače? Ja, želel sem si, da najdem v oddaji ljubezen, da spoznam žensko mojih sanj, ampak temu ni bilo tako. Moja sanska ženska je popolnoma drugačna od vseh teh, ki so bile pri meni. Od ženske pričakujem, da mi pokaže določeno energijo, karakter, predvsem pa strast. Kar se pri teh dekletih, ki so bili na moji kmetiji, ni poznalo. Tako da, če je kjera kje, ki ima karakter, strast in karkoli, naj me kontaktira in greva na kavo, mogoče bo ona tista prava. Sem odprt za resno zvezo in iščem svojo ljubezen.
No, odgovoril sem na vaših 10 vprašanj. Zdaj je čas, da se za ta teden poslovim od vas. A vsi, ki ste mi vprašanja poslali, boste dobili sporočilo in hkrati tudi darilo domov. Zdaj čas je, da tudi povem, da si želim, da obiščete moj Facebook profil in pa Instagram profil, kjer bi rad, da komentirate, poveste vaše mnenje o videu in tako naprej. Hkrati pa si želim, da mi v inbox poveste, kaj si želite na mojem kanalu. Kaj bi radi še slišali, kaj bi radi videli, kaj bi radi spremljali, vam je moj kanal v redu, vam ni v redu. Tako da jaz se od vas danes poslavljam, pa se vidimo prihodnji teden. Ajde, čau!